Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Bojan Požar in Tino Mamić, pogovarjamo pa se o novi migrantski krizi, ki očitno vse bolj trka na vrata. Bojan, ti si izpostavil na enem izmed predvolilnih soočenj tudi to, da ti tako imenovani vojni begunci, preden pridejo do Slovenije, pretečejo, pa kakorkoli že prepotujejo najmanj 10 varnih držav in da pri nas vojnih beguncev sploh ne more biti, razen če je vojna v kateri izmed naših sosednjih držav. Na nek način to poročanje TV Slovenija te v tem tudi je pritrdilo temu tvojemu stališču, ker smo videli, da nihče v bistvu več ne omenja nekih sirskih vojnih beguncev, ampak gre tu res za ekonomske migrante iz severa Afrike in od drugod. Kako to komentiraš? Ja, mislim, veseli me, da zdaj to tudi na nek način postaja to čist, kako bi rekel, tudi res tako, v drugih medijih, to, kar sem jaz pač povedal že pred časom, ampak sem pa zdaj opazil, da pa so ti državni mediji pa izumili nek nov izraz, ker očitno nočejo reči nezakoniti migranti, tega se še izogibajo, ampak zdaj uporabljajo tujci, tujci, ki so nezakonito prečkali slovensko mejo. In to je zdaj tujci, ampak veš, Aljuš in Tino, če bi mi trije, tem, ki so bili prej migranti, ali pa begunci, reka, da so tujci, pred enim mesecem bi bil vsak teden doživimo zdaj nek legitimnost nekega novega izraza. In to sem prav danes videl, ker Slovenska tiskovna agencija poroča o teh besedah šefica in pa ministrica za notranje zadeve. Zdaj sam še vprašanje časa, kakšno bo naslednje poimenovanje teh ljudi, ampak je pa tako, da se meni zdi, da če komu ne smemo zaupati, ali pa ne moremo zaupati reševanja te krize, je to predsednik vlade Miro Cerar, ker se mi zdi, da je on pa dejansko nima ne dobene ideje, ne dobene strategije, pravzaprav ničesar, kako bi se lahko na to odzival. Ampak kdo bo pol poskrbel za varnost, ker vidimo varnostni sistem je v razsulu, Ja, ker mislim, mene recimo, bom rekel, skrbi pravilna sposobnost predsednika vlade, ki ne ve niti ali Sova, Slovenska obveščevalna služba, še štrajka ali ne. Jaz sem ga zadnjič to enkrat vprašal na soočenju, celo voditeljica je ponovila to vprašanje za mano in Cerar ni odgovoril, gledal je. To je verjetno tajni podatek. Ne vem, tako da Donald Trump ne bi vedel, ali CIA štrajka ali ne. To so taki absurdi, ker so res, bom rekel, prav neverjetni. In jaz tudi mislim, da v takem stanju, ko so te varnostne službe, je vprašanje, koliko sploh še lahko resno, oziroma koliko lahko tuje obveščevalne službe še resno kontaktirajo in koliko so te naše informacije, ki jih mi pridobivamo, pa ne vem, dajemo naprej v teh prijateljskih izmenjavah, sploh še kaj verodostojne. Zdaj, preden nas tri spet razglasijo za popolne nestrpneže, predlagam, da si zdaj pogledamo serijo izjav iz današnje tiskovne konference državnega sekretarja Šefica. Citiram, eni pravijo, da lahko sprejmemo 50 000 ljudi, drugi zahtevajo, da niti enega ne. Nobeno stališče ni realno, pravih argumentov ni nobena stran, tudi ni dala jasnih odgovorov, kako. Prva ne, kako 50 000 ljudi preskrbeti in jih nahraniti, integrirati, druga pa ne, kako se bomo znotraj EU in mednarodne skupnosti zaprli in rekli, da nas to ne zanima. Potem naprej. Približno 80% vseh, ki so poskusili nezakonito prečkati našo mejo, prosi za mednarodno zaščito. Tudi zato, ker če tudi prekinejo postopek in gredo v drugo državo, ta pa jih vrne, so še vedno v šengenskem območju. To je zelo problematično. Če smo prej govorili o Sircih, ki so si nedvomno zaslužili mednarodno zaščito, pa zdaj prihajajo večinoma Alžirci, Maročani in Pakistanci. In še zadnja, najhujša, in ni odgovora, kaj bo, ko bo nek val morda prišel do nas. Ni ograje, ki bi zadržala 100 ali 200 000 ljudi. Kaj je alternativa? Bomo streljali? Najbrž si tega ne želimo. Ampak, Tino, na naših mejah so že streljali, sicer pred leti in verjetno si res ne želimo, da bi se to dogajalo zdaj spet v leta 2018. Ja, sam pogledajte, če bi Janez Janša rekel to, isti stavek, da bi rekel, bi ga takoj razglasili za fašista, za militantnega človeka, ki hoče streljati na mejah. In absurdno, perverzno, praktično perverzno pa je to, da ti isti levičari, ki danes imajo polna usta solidarnosti in kako je treba meje odpreti, čeprav je njihova vlada postavila to bodečo žico na meji, ampak to pustimo. Torej, ti levičari še vedno podpirajo v duhu
tisto politiko, ki je veljala do leta 1990 in za katero se niso še opravičili, ne mednarodni javnosti, ne posameznim državam. In sicer do spomladi 1990, praktično do volitev, do prvih demokratičnih volitev, so na meji še streljali. Šicali. To je bilo prav, da ne rečem šport, ker so eni tudi uživali v temu. In spomnimo se tiste zgodbe o Masleši, ki je potrjeval te smrti in potem naredil kariero v pravosodju, kar je nezaslišano. Ampak do leta 1990 se je še streljalo na mejah in te ljudi so velikokrat metali celo v kraške jame, tam v bližini Sežane je ena jama. V 80-ih letih so jih še sežigali v Solkanu, v apnenici, in tam iz tega so potem izdelovali salonitne cevi, tako da pijemo po nekaterih krajih gotovo vodo, ki prihaja po ceveh, ki so narejene iz kosti teh ubogih migrantov oziroma teh ubogih ljudi iz Bangladeša, iz Afrike, ki so prihajali v 90-ih letih. In zato je to. Mi bi morali najprej pogledati nazaj, kaj je bilo in se za to opravičiti, ne pa zdaj, da imajo polna usta te solidarnosti, ker vemo, da nobeden od teh, ki govorijo, da je treba odpreti meje, jaz mislim, da ne dajo na Rdeč križ niti evra na leto za kakšno humanitarno pomoč. No, zdaj to je prav sahljivo, kar si zdaj povedal, ti nam reči, da sem se zelo zamislil, ampak hotel sem to reči, da ti vsaj zadnji tweet od šefica, državnega sekretarja, bi pa zanesljivo lahko bil zlahka, če bi ga kdorkoli od nas odrekel jutri se stane del teh demonstracij, zoper ustvarjanje strahu, sovraštva in podobno. Tukaj vidimo, kako v kakšni čudno strukturirani družbi živimo in kako malo pravice imamo do nekega normalnega javnega diskursa. Sicer bi lahko tudi o teh stvarih že danes pregovorili, o katerih je prej govoril Tina. Ja, pa še to se mi zdi, da tudi ključen človek, ki pa tukaj je, ima odgovornost, da poskrbi za te stvari, se vidi iz teh njegovih izjav, da praktično nima odgovora na nobeno ključno vprašanje. In potrjuje tudi tvojo tezo, Bojan, da pač vlada Mira Cerarja na čelu s predsednikom vlade nima blage veze, če smemo uporabiti ta izraz, kaj bi sploh v tej situaciji naredila? Jaz mislim, da je zdaj v tej situaciji celo tako, da se po mojem sklepam, nisem pač ne sedim zraven, nisem muha, ampak mislim, da niti Karel Javec, pa zdaj pa tudi ne Dejan Židan kot koalicijska partnerja, pa prosto noče imeti nič s tem. Ja, seveda. Ob zdaj mi pa sam še nekaj rekel, da spomnimo, pa bom spet citiral funkcionarja SMC, Brgleza, pa podpredsednika SMC in predsednika državnega zbora, ki je povedal, da je ta vlada, da ni razpadla takrat, ko je Miro Cerar odstopil, ampak da je razpadla že lani februarja. Koalicija je razpadla. Pa je vlada, da je razpadla. In Cerar hkrati govori o politični stabilnosti. To so absurdi. Danes ministri se za notranje zadeve pove, da se lahko zgodi, da bomo jutri ali pojutrišnjem zaprli mejo, Cerar pa govori o politični stabilnosti te države. Mislim, to so absurdi na kvadrat, na kubik, ne bi rekli na Štajerskem. Če lahko še eno stvar, mislim, da je treba povedati. In sicer, da govorimo, torej Levica in predvsem vlada govori o solidarnosti, ampak to je lažna solidarnost. Mi lahko odpremo meje Evrope in sprejmemo milijardo Afričanov, ampak bo še vedno ostala milijarda revnih in lačnih Afričanov v Afriki. Ne moramo pa 3 milijard sprejeti, če nas je 550 milijonov v Evropi. Tako da je to lažna solidarnost, ker se s tem, da odpiraš meje, ne moreš rešiti problema. Problem je treba reševati tam. In imamo recimo Pedra Opeko, ki ga je papež sprejel in se je na to priklopil tudi Borut Pahor. On je tisto, kar bi morala naša država podpirati tudi finančno, zato ker z minimalnimi sredstvi tem ljudem pomaga, jim daje dostojanstvo, jim da službe, da jim ni treba bežati. In to je tisto, kar bi morali mi veliko bolj delati, predvsem na teh številnih slovenskih misionarjih, ki se trudijo vsak dan praktično brezplačno, ker so življenje dali za to. Naše zunanje ministrstvo jih pa ne upošteva niti za petpara. Kaj šele, da bi kaj to...
eno osnovno vprašanje je, ne, v 21. stoletju, mislim, če bi komu to rekli pred 50 leti, da se bomo mi danes to spraševali, bi nas verjetno pisano pogledal. Ne. Kako je možno, da leta 2018 ne odločajo suverene države o tem, kdo prehaja njihove meje, ampak tihotapci ljudi, ne? Ampak Bojan, to sem te hotel vprašati, niso pa zdaj migranti, niso to edine migracije, ki se te dni dogajajo v slovenskem političnem prostoru, ne? Ampak vidimo, da tudi zelo migrirajo glasovi volivcev, ne? Da se te volilne podpore tudi nekako spreminjajo tik pred volitvami. Kaj nam lahko več o tem poveš? Ja, zdaj, jaz pač malo spremljam, bom rekel, ozadja teh anket, pa tele... Ti si insider, ne? Ja, ampak zdaj pač sem v to zgodbo involviran in spremljam tudi, kaj se dogaja, bom rekel, s temi podatki, ki dejansko stojijo za temi anketami in vidim, da se, ampak sej nekaj... To so te, ki jih mi ostali ne vidimo, ki niso objavljeni. Nekaj malega jih vidimo, ampak nam izkušajo jih drugače potem nekako dopovedati mediji, ne? Vidimo, v bistvu dva trenda se dogajata zdaj 4-5 dni pred volitvami. Prvi trend je, da se zelo veliko število volivcev, tudi teh, kako bi rekel, levo-sredinskih volivcev seli med neopredeljene. Ne? In kar pomeni, da danes zelo zgubljajo SMC, zelo zgublja Desus in zelo zgublja SD. In Desus in SMC sta zdaj spet pred resno krizo, ali bosta sploh prišla v državni zbor. To je zelo tam blizu praga, ne na spodnjem delu, ampak na zgornjem delu praga je pa še 4 dni, in če se ta trend ne ustavi, je vprašanje, ali kaj bo sploh z Mirom Cerarjem oziroma SMC. Ta drug trend, ki je pa zanimiv tudi zame, je pa to, da pa zelo upada podpora Marjanu Šarcu in njegovi volivci pa bežijo na dve strani. Eni grejo med neopredeljene, eni pa migrirajo na listo novinarja Bojana Požarja. In zdaj, če se bo ta trend, in to se dogaja menda zdaj, tako kot vidim po teh anketah in tako kot pripovedujejo tisti, ki te ankete delajo, da Šarec izgublja dnevno 2-3%. Odstotne točke, verjetno. Ja, in trend gre navzdol. Gre navzdol in ga vprašanje, ali ga sploh lahko v teh dneh še zaustavi. In če se bo to zgodilo, potem je dejansko, in če se bo to dejansko potem prelilo, tako kot zdaj kaže v volitve 3. junija, če bodo ljudje takrat se res tako odločali, kot zdaj kažejo trendi, to lahko pomeni, da bo dejansko potem lista novinarja Bojana Požarja, če pride v parlament, tista stranka, ki bo odločala o fizionomiji bodoče vlade. Skratka, ne lista Marjana Šarca, ampak lista novinarja Bojana Požarja. Pod pogojem, da se ti trendi pelijejo v volilne glasove 3. junija. Ja, to bi pojasnilo to histerijo, ki se dogaja. Ne? To, da te ne spustijo praktično na nobeno televizijsko soočenje več, razen na tista, kjer po zakonu moraš biti, ne? Ker tudi te ankete, ki jih objavljajo, včasih pozabijo preprosto navesti podporo sploh tvoji stranki. Ne? Tino, kaj praviš na vse to skupaj? Kak šok bo potem 3. junija oziroma po 3. juniju, ko bo lista novinarja Bojana Požarja prišla v parlament in odločila o tem, kakšne barve bo prihodna vladajoča koalicija? Glede, jaz politiko spremljam že dolgo in tudi ankete in tako da težko bi verjel, da je možno, da Požarjeva lista ne bi prišla v parlament. Pa ne zdaj zato, ker jaz kandidiram in ker sem recimo čustveno upleten, ampak tako, zdi se mi tako neverjetno, ne, take odstotke, kot kažejo, ne, da ima recimo kot ena zedinjena Slovenija ali pa še kakšna, ne vem, obskurna stranka, ne vem, Pirati, ne, enostavno ne gre, ne, tukaj se točno vidi, da je ponarejeno. In ker vemo, da ponarejajo ankete, je jasno, zakaj ponarejajo ravno Požarja, zato ker je Požar in njegova stranka, zato sem tudi jaz šel zraven, je najbolj reformistična, ne? In je najbolj radikalna, je edina, ki obljublja ukinitev RTV prispevka, edina, ki obljublja 30% manj javnih uslužbencev in tega se Levica boji kot hudič križa, mislim pa, da se malo boji tudi Janša. Ne? In zato potem skušajo pač prepričati ljudi, naj ne gredo na volitve oziroma naj ne volijo Požarja, ker da ne bo prišel v parlament. Ne? Zdaj pa, če primerjamo, kako se je to dogajalo pred 4 leti ali pred 8 leti, na enak način so določene stranke tako potiskali ob tla. Potem so pa rekli, rečemo ta Marold Božič je vedno rekla, ja, pa veste, mi smo samo en teden pred volitvami, smo še kazali ankete, potem pa se je vse spremenilo, ne, ampak mi nismo smeli več kazati anket. Ne. Ali pa celo, ja, v soboto pred volitvami so naši anketari so zabeležili, kako se je tako naglo spremenilo in potem so prišli iz 1% na 5%. Ne, to so laži, ne, in jaz mislim, da tukaj, če jaz pridem v parlament, evo,
recimo, da bom zahteval preiskovalno komisijo, zato ker tukaj gre za kriminal, tukaj gre za politično korupcijo, za kriminal, ker se na ta način pač eni politični opciji, karkoli si mislimo o njej, ampak se ji preprečuje, da nastopi na volitvah. 90, če ne celo 99% teh anket se financira z državnim denarjem. Posredno ali neposredno. Posredno ali neposredno. In predstavljajo jih tisti mediji, ki se tudi v veliki meri financirajo z državnim denarjem. Ja, ne, se zdaj jasno, potem, kar ste rekla, vam bo Nikola Damjanić jutri nameril še nižji rejting, ne, ampak pomembno je, se mi zdi, da zdaj tudi volivci več temu ne verjamejo, oziroma so tako, kot ti praviš, Bojan, sam dodatno zbegani, ne, ker zdaj danes recimo me je presenetil podatek teh pač, bi rekel, ustvarjalcev javnega mnenja, volilne podpore, da je pa zdaj že vsak drug volilec je neopredeljen, ne, se pravi, bolj se bližamo volitvam, manj ljudi ve, katero stranko bojo volili, ne, to je nekako čudno, ne, logično bi bilo obratno, da se število neopredeljenih zmanjšuje. Tako da to je res nek hokus pokus, ki vsak dan preseneti z neko novo čarovnijo. Ne? Veste, tudi ko gledamo na terenu, recimo, ko so bila z Bojanom v Novi Gorici, kjer je, ko bi rekel, rdeče gnezdo, ne? Sami udbovci in tako, ne? Res rdeča je Nova Gorica. Ne? In tam v centru je bilo, recimo, da sva dala roko kakim 100 ljudem. In nismo zbirali, da bi recimo zbirali samo tiste, ki prihajajo blizu, ampak smo šli prav od človeka do človeka. Tako da je bil recimo en tak vzorc pač mimo idočih tistega trga. Vsaj 60, bi rekel, da mogoče celo 70% jih je reklo, ja, se vas poznamo, Bojanu, ne? Vsaj 20 ali pa 30 je reklo prepričljivo, ja, vas bomo volili, ne? In 2 ali 3 recimo so pobegnili, ne? To so bili tisti stari udbovci, ne? Ki so se ustrašili in so ga tudi poznali, ne? Tako da recimo na takem vzorcu, jaz ne pravim, da bo požar dobil 30%, ne? Ampak ko dobiš v enem takem rdečem mestu, kot je Nova Gorica, en tak odstotek podpore, je nemogoče, da bi to pomenilo 1% na volitvah. Evo, bomo videli, volitve bojo v nedeljo. Najlepša hvala, Bojan in Tino, danes za vajine komentarje v oddaji. Mi pa se vrnemo po oglasih, ko vam bomo povedali, koga je na volitvah podprl priljubljeni Kemal.